Vsake tok časa me kdo vpraša, da bi reče, da nekaj povej o Random Artu in ga imam že poln kufr. Ne? Tako da sem se odločil, da bom nekaj drugega povedal. In sicer rad bi govoril o eni metodi za risanje, pa predvsem bom pokazal, kako lahko konkretno začnete delati s tem, da vidite, da je ta tehnični prehod ni velik, da ga lahko recimo vaši dijaki, mislim, da ga zlahka obvladajo. Idejo sem pa dobil za to se skupaj pri poučevanju predmeta matematika z računalnikom. To je en predmet, ki ga imamo na drugi stopni na fakulteti. In pri tem predmetu vsakmu študentu dam projekt. In zdaj finančni matematiki ponovadi optimizirajo portfelje, potem kakšni drugi matematiki, eni hočejo reševati kombinatorne probleme, pol pa zmeri ponudim tudi kaj v zvezi z računalniško umetnostjo ali pa z matematiko in umetnostjo. No in letos je bilo 5 kandidatk, vse so bile kandidatke, 5 študentk in vsaka delala svojo tako eno zadevo. Pa vam sam pokažem, recimo, kaj rata v enem semestru, to je druga stopna študija, magisterski študij matematike pri nas. To so matematičarke, pa ena je iz računalništva tudi. Ne. Zdaj, ene so risale fraktale, recimo Eva je naredila fraktal. Mimo grede te slike, ki jih boste zdaj videli, smo dali natisniti. To je zdaj na zelo visoki rezoluciji, zdaj, če jaz to malo povečam. Tako je velika slika, da celo moj super hiter Mac mora misliti za to, da jo poveča. Te slike smo dali natisniti na velikosti 1 meter krat 1 meter. Naš oddelek je celo, izgleda, da res ga matra, ne? Naš oddelek je celo to kupu, ne? In zdaj to visi pri nas v drugem nadstropju. In na velikosti 1 meter krat 1 meter zgleda dost boljš kot pa na zaslonu. Tako da ena stvar, če se bo kdo spravil delati kaj tazga s svojimi dijaki, absolutno morate prepričati svojega ravnatelja, da bo investiril 40 evrov na sliko, zato je, da boste dali natisk na trdo podlago, ker ko bo to enkrat visel na steni, bodo te dijaki tako srečni in tako ponosni, da je to vredno več kot 40 evrov. In tudi vsi, ki bodo mim hodili, bodo rekli wow, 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 wow. Če pa je to samo na zaslonu pristane, pa ni isto. To je moja izkušnja. Tudi ko so enkrat te študentke dojele, da bo to šlo na steno, na drugo nadstropje ali pred ta glavno učilnico, jih je neki pičel. In ko jih je tist pičel, so delale cele dneve. So tiste barne palete zbirale. In 3 dni je zbirala eno paleto barno in se ni naveličala. Je bilo čist druga motivacija. Je bila. Tako da jo priporočam. Ta motivacija, da na koncu nekaj v roki držiš, se zdi mogoče matematikom nepotrebna, ampak še kako deluje. Ok, to je recimo ena taka slika, zdaj ne vem, če bi vam glih vse izkazal, pokazal vam tole, ki je narejena s to metodo, o kateri bom govoril. To je Jana Češarek delala, to je slika minimalne ploskve, koštova minimalna ploska, sicer tukaj vidite 10 kopij, če sem prav preštel, 9 kopij, te ploskve z različnih zornih kotov in v resnici je samo en izrez. To je sintetično narejena slika, ki jo je računalnik zračunal. Ampak kljub temu imate občutek, a ne, da so tukaj neke lučke svetle, pa da se je nekaj odsevi, da je to iz neke, zgleda kot da bi bilo narejeno iz neke trde svetleče plastike gladke. No, to je ena metoda v računalniški grafiki za ustvarjanje realističnih podob, ki se je reče sledenje žarku, ki je odlična za to, da nekoga navadite na osnove tridimenzionalne geometrije. To jim daste za risati, nič ni treba tridimenzionalno geometrijo razlagati. Sam to jim daste jim v roko urodje, da začnejo risati in se bodo 3D geometrijo v 3 dimenzijah sami naučili, garantirano. Ker nenadoma ne bo več vprašanje, kako se rotacijo v prostoru predstav, takoj vse funkcioniralo, vse bodo razumeli, ker bodo hoteli zarotirati tisto kocko in jo bodo zarotirali, zato da bo prav stala. Take slike realistične so. Ne? Zdaj, ona recimo je to naredila, to je taka bolj abstraktna zadeva, če pokažem recimo, kaj delajo nekak ljudje, ki so temu posvetili zelo veliko časa v življenju, recimo, kakšne slike se da narediti s to metodo. To, kar bomo zdaj videli, so popolnoma sintetične slike. Tukaj ni nič iz realnega sveta not prišlo. Recimo, to je ena taka slika. Ne? Torej, kot vidite, ta metoda zna delati odseve, lome, na steklu, sence, različne teksture se da daja. Potem, kot vidite, imamo fokus je nastavljen, ne, tako da so stvari, ki so bolj v daljavi, niso ostre.
Čeprav bi jih lahko z računalnikom tako narisali, da bi bilo vse ostro, vendar to je potem nerealistično in ljudje ne marajo takih slik, pri katerih je vse ostro, zato ker sami, ki gledajo, ne znajo tega narediti in potem vejo, da nekaj narobe. To je recimo ena taka slika, potem, če mogoče pokažem še ostale tri, takole recimo. Ne. To je imel nekdo velik časa. Ne. Zdaj, jaz ne pričakujem, da bo recimo ena skupina, če daste to ene skupini dijakov zadelati, ne, zdaj, da bodo to izničile naredili, jaz mislim, da mogoče, lej, pustimo se presenetiti. Ne. To jim recimo, mogoče, če jim to pokažete, pa rečete, to je z domačo nalogo, pa bodo naredili, ne, sej ne vejo, ne, da ni lahko. Ne. To je še ena taka. Ne. Potem je recimo tale, taka. Zdaj, če boste kar takole, če to na steni visi, pa greste mim, ne, se ne boste pomislili, ne, da ni. To je New York. Ne. Mi ne bomo danes takih slik narisali, opozarjam. No, pa še ena je. Ta je pa mogoče malo bolj matematična. Vidite, tukaj pa imamo zdaj nek torus, potem se pa tukaj okrog nekaj navija, ne, pa lahko gledate gledati, kako se navija, so zdaj teli srebrni obroči, so trije ali eden, ali kaj se dogaja. Tukaj je nekaj malo bolj matematičnega. Kot vidite, malo čez odseva svetloba, tako da tukaj, kako se vidite, je oranžno, to je vse lepo narejen, namodeliran. Okay. Program, ki obstaja več programov, s katerimi lahko take zadeve delate. In jaz vam bom pokazal enega, ki je mogoče eden izmed najstarejših in tudi najbolj zrelih. In boste videli, da ga lahko v resnici kar začnete uporabljati. Nekateri te profesionalni programi za grafično modeliranje so takšni, da morate najprej v šolo za en mesec, zato da se znajdete, da veste, kaj ker gumbek dela, pa kako je zadeva zamišljena. Tukaj morate pa razumeti geometrijo v tridimenzionalnem prostoru in potem kar začnete pisati. Rečete, sfera je tukaj, lučka je tam, taka tla so, pa se nariše. No pa da razložim, v čem je ideja. To je zdaj malo računalništva. Predstavljamo si, da bi radi narisali realistično sceno. Recimo, imamo neko kroglo, tukaj le, takole, pa zraven mogoče nek val stoji, kaj pa vem, pač ena scena. Pa radi bi, da recimo iz tukaj le neka lučka sveti, tukaj svet lučka, da svetloba, potem tukaj morajo biti sence. No in zdaj, opazovalca oziroma kamero postavimo v neko točko. Recimo rečemo si, aha, tle nekje, si pa predstavljamo, da nekdo nekaj gleda, recimo, da je to oko vaše. Okay. Zdaj, opazovalec to gleda tako, da ima pred sabo nek zaslon, to je ta računalniški zaslon ali pa slika, ki on nekako skozi to gleda. To je tisto, ki vidite, ki fotografa, ki tako gleda. To je to. Okay. No in zdaj, zaslon je sestavljen iz majhnih točk. Za vsako točko na zaslonu potegnemo žarek iz očesa in gledamo, sledimo žarku. Gledamo, kam bo žarek šel. Kam bo prišel. In pride do nekje. In zdaj tukaj je na valju. Po odbojnem zakonu se žarek odbije. In ko se odbije, ugotovimo, naprimer, da se ni več nikamor drugam odbil, da je šel v neskončnost. Pogledamo, kakšen je kot med tem žarkom, pa kakšen je kot med lučko. Iz tega kota, kakšen je kot med lučko pa med žarkom, pogledamo, kje vidimo lučko, kje vidimo žarek. Iz tega kota lahko izračunamo, spet po nekem fizikalnem modelu, kako svetla je ta točka. V resnici gledate, računate nek skalarni produkt in iz tega skalarnega produkta dobite intenziteto. Če je ta kot večji od 180, da ste tle nekje na drugi strani, to pomeni, da vidite neko senco in potem pač tam senco rišete. Lahko se vam tudi zgodi, da sledite žarku in žarek recimo se odbije tlele od ene ravnine, pride do sem in zdaj pogledate, kje je lučka. In ko greste gledati, kje je lučka, ugotovite, da med vami in lučko stoji val. To pomeni, da je v senci. To pomeni, da je treba tam narisati senco. Zdaj, če bi bili na luni, bi bila ta senca popolnoma črna. Če je edini izvor sonce, točkasto sonce, potem je črna zadeva. No, v resnici je ponavadi tako, da se po prostoru
širi difuzna svetloba, se pravi svetloba, ki se je odbila od ostalih predmetov, tako da mogoče želimo reči, da je cel prostor z neko majhno količino svetlobe kar tako osvetljen, kar pomeni, da ne bi tukaj popolne črnine narisali v tem primeru. Temu rečemo ambientna svetloba, to je tista svetloba, ki jo je povsod. Če nastavimo na nič, pa bomo imeli take slike, kot da smo v Odiseji 2000, ko je 2001, ja, pa hvala za popravek. Ja. Ok, no, to je vse. To je vse. Znači, to je osnovna ideja. Zdaj, vse ostalo je kozmetika. Torej, kakšna kozmetika pa? Lahko se pogovarjamo o tem, kakšne barve je kak predmet in nastavljamo barve. Lahko go rečemo, da niso predmeti iz ene barve, ampak nekako opisujemo, kako se barva na telesu spreminja. Lahko povemo, z kakšnega materiala je. In različni materiali imajo različne lastnosti. In recimo tale kot tukaj, a ne, sledi pri nekaterem materialu, je ta osvetljenost se drugače zračunati kot pri kakšnem drugem. Morda želimo, recimo, pri odbojnem zakonu morate zračunati normalo na ploskev. Evo. Ne? Kako odbojni zakon deluje. Ja, pogledate, kakšna je normala na ploskev in vpadnih kot je enak izpadnemu kotu. Ko boste to dijakom razlagali, ali pa si bodo sami prebrali, ali pa karkoli, bo čist popolnoma razumljivo, kaj je normalno na ploskev. Če pa greste iz nič, pridete v razred in začnete risati hiperboloide in začnete težiti z normalami na ploskev, z namenomen poslušal. Ne? Tako da jaz mislim, da tu je odlična motivacija, če znamo tako skriti noter, ne na matematiko, ne, se jo zmeri splača skriti. Razen, če so kakšni taki, ki pol na faksu pristane, unim pa lahko kar direktno rečete normalno za ploskev. Ampak takih je malo. Jaz bi brez, ne bi zdaj klele filozofiral, dajmo probati. Vidimo, kako to deluje. Torej, zdaj imam tukaj eno zaporedje zmeraj bolj kompliciranih primerov, ko sem si jih vnaprej pripravil, da se ne bom preveč lovil. V eno datoteko bomo... jaz bom kar delal tako z rjevalnikom. Jaz bom delal zdaj na najbolj surov možen način. Jaz bom delal na najbolj surov možen način z povrejem. Program, ki ga bom uporabljal, se imenuje Povrej, Persistence of Vision. Kje si Povrej? Obstaja za Windowse, za Linuxe, za vse, imate uporabniške vmesnike, ki jih jaz ne bom uporabljal, klele pridete, napišete si Povrej v računalnik in je to to. In potem recimo vidite, da ljudje rišajo take bonsaje. Zdaj imam jaz tukaj prvo tak primer, bom dal malo večjo pisavo, pa se to vidi. Se vidi. Okay. Pa si pogledamo. Zdaj jaz trdim, ne, da jaz mislim, da eni kolikor toliko kompetentni srednješolci, ki jih to zanima, ne, ki jim začnete s takimi primeri, jih po moje jih natrenirate in pokažete 10 primerov in pa bodo že sami lahko naprej gledali. Upam, ne, me zanima, ne, če bo kdo to sprobal, ne, mi pove, ne, ali šlo ali ni šlo. Recimo tale študentka, ki je delala tele koštove ploskve, jaz sem njej sam rekel povrej, ne, ampak to je faks, druga stopna. Ne, jaz sem njej rekel povrej in je ona šla in naslednjič, ki je prišla, je imela slike narisane nekaj z povrejem. Ne. Na začetku je sicer malo tarnala, ne, da je to težko pisati, pol na konc je pa že zelo lepo šlo. Torej, treba je povedati, kje je kamera. Aha, mogoče lahko povem, kako ima povrej orientiran koordinatni sistem. Da se mu orientirati koordinatni sistem drugač kot pa to, kar bom zdaj povedal, ampak tako se ga računalničari predstavljajo. Če je tukaj izhodišče, potem je levo-desno na sliki, če gledam v izhodišče noter, recimo, da tukaj le vidim projekcijo izhodišča, potem je levo-desno x, y os, gor dol je y, to je x os, y os je gor dol, takole, z je pa ven not, se pravi, z je tamle. To je drugač, kot smo pa, to je drugač, kot v šoli učimo. V šoli učimo, da je z gor, se pravi, v šoli učimo, da je ravnina x, y položena vodoravno, na mizi, da je to list papirja na mizi. Ampak računalničari ne razmišljajo, da je ravnina list papirja na mizi. Ravnina je očitno zaslon, ki je navpično pred mano. Ne? Zato je tako postavljen koordinatni sistem. Kar pomeni, da če bom y povečal, bo to gor. Če bom z povečal, bo to daleč. Če ga bom zmanjšal, bo to bolj blizu.
Tako si predstavljate. Seveda, odvisnosti od tega, kam sem kamero postavil, ampak jaz bom danes kamero oko bom postavil tako, da bo gledalo več ali manj zmeri v izhodišče noter. Torej, zdaj moram to kamero postaviti kam? Ja, nekam na nek negativen z ga bom postavil, če bom okrog izhodišča postavljal sceno, mora biti okrog, mora biti kamera nekje na enem takem negativnem z-ju. No in vektorje v prostoru se takole piše, v trikotne oklepaje, manjše večje, se napiše koordinate vektorja. Se pravi, kje je zdaj to? Minus ena pomeni, da smo malo na levo, tri pomeni, da smo malo gor, minus šest pa pomeni, da smo malo bolj not. Potem moram povedati, kam gledam. Pa v resnici je treba še eno stvar povedati. Povedati moram, no ene par stvari moram povedati. Povedati moram, koliko je ta zaslon oddaljen od mojega očesa. Ampak to je zoprno povedati na roko. Ljudje dosti bolj razumejo, če jim poveste, kakšen je zorni kot. Se pravi, če jaz določim, ko pogledam na zaslon, kakšen zorni kot bo razprt. Ker na to so navajeni iz fotografije. In če jim nekdo reče, zorni kot je 20 ali pa 30 ali pa 60 stopinj, vejo, kaj to pomeni. Če jim pa rečem, zorni razdalja do zaslona je 1,7, to pa pol noben nima občutka, kaj to pomeni. Zato zorni kot povem. In tukaj je zorni kot 60, ki nekako v fotografiji šteje za tistega, ki naredi najbolj realistično sliko, približno okrog 60. Če ga bomo dali na 30, bo širokokotni objektiv, če ga bomo dali na 200, bo teleobjektiv. Pa treba je povedati, kam gledamo, pa še ena stvar treba povedati. Treba je povedati, kako sem jaz zasukan, oziroma kako je moj zaslon zasukan. Jaz bi ga lahko rotiral, a ne, v to smer, takole. Jaz moram povedati, kaj je gor na zaslonu, kam tale vektor kaže. In prevzeto je, da kaže v smeri y, tako da tega mi zdaj ni treba spreminjati, ker bom delal kar s to sliko. Lahko pa jaz to vrtim na okrog in gledam na eno sliko z drugih zornih kotov. To je kamera. Zdaj sem povedal, kje sem, nisem pa še nič naredil. Potem je treba kakšno lučko postaviti. No, lučke imate različne. Imate točkaste lučke, imate lučke, pri katerih svetloba prihaja iz neke smeri iz neskončnosti. Sonce je več ali manj takšno, ne čist, ker je zelo daleč. Ne. Potem imate lahko lučke, lahko, zdaj, ker je to računalništvo, ne, vam lahko začne domišljijo delati. Lahko imate lučko, ki sveti, pa ne meče sence. Lahko imate lučko, ki meče samo senca, pa sicer ne sveti. Ne? Lahko imate lučko, ki sveti skozi nekatere objekte, čeprav tisti niso transparentni. To se vse da narediti. Ne? Tako da tukaj je potem domišljijo odprta pot. Pa seveda povedati morate, s kakšno barvo sveti lučka. No, barve se pa podaja v tako imenovanih komponentah RGB. RGB, kar pomeni red, green, blue. Zakaj red, green, blue? Zato, ker tisti, ki so televizijo prvi naredili, so znali narediti barno televizijo iz majhnih točk, ki so bile rdeče, zelene in modre. In se svetloba in se svetijo na zaslonu majhne rdeče, zelene in modre točke. In vse tri skupaj vam dajo belo barvo. To je mešanje barv, tako kot se svetloba meša. Kar pomeni, da je drugač, kot so jih na likovnem pouku naučili. Na likovnem pouku vam vsak rekel, če zmeraj rešaš rdečo in zeleno, dobiš rjavo. Ni res, dobiš rumeno, kadar svetlobe mešaš. Tako da, tukaj moramo znati te svetlobe delati in vsaka od teh treh komponent, rdeča luč, zelena luč, modra luč, ima intenziteto med nič in ena. Če vse ugasnem, nič pomeni črna barva. Ena pomeni bela barva. Ena nič pomeni rdeča barva. Jaz sem zdaj naredil belo luč, zato da ne bo vse pobarvan z eno barvo. Pa nekaj treba postaviti v sceno. Pa dajmo postaviti v sceno. Enotsko kroglo s središčem v izhodišču. Potem pa se pove, tukaj sem povedal, kakšna je. In zdaj, če sam to povem, je črna. Se ne bo nič videli. Potem moramo povedati, kjer je barve je in jo povem tukaj, da je to RGB, rdeča pa zelena skupaj zmešana. Potem pa povrejo rečem, da je to nariše. Zdaj moj urejevalnik zna to narediti. Tle neke magične tipke pritisnem, ko boste vi to delali presep na Windowsih, boste ene druge tipke pritisnili, ali boste zmenija zbrali. Recimo, zdaj bom narisil sliko. C4. Save, yes. Super. To sem včeraj sem se špilal, ne? Pa sem pozabil nazaj nastaviti. Pa moram zdaj hitro nazaj nastaviti. Tukaj mora pisati tako, oziroma verjetno rečem erase, tako, save, quit. A zdaj že dela? Če ne dela, bom mogel reštartati program. Ja, reštartal bom program.
da vidimo, če imamo več sreče, če ne pride naslednji predavatelj gor. Ne, če ne ga lahko še zmeri štartam iz komandne vrstice. Aha. Errors in high quality renderer. Press CL, kaj bomo pa zdaj všeč. Na vrstici 11 sem napako naredil, ki je vrstica 11. A ja, tole, seveda, v komentarji se piše takole. Tako. Se je izračunal, spodaj piše. No, pa bomo pogledati, kako zgleda. In imamo kroglo, rumene barve je, na njo sveti bela lučka, skje pa svet ta bela lučka, s tem se, to se pa še nisem poglabil. Lučka je zelo daleč, ne, v resnici. Lučka je nekje daleč. Dajmo jo malo bližji. Recimo, dajmo si jo narediti tako, da bo svetla iz desne. Desno pomeni tukaj. Stalo bom pa kar na nič nastavil, da vidim, kaj se zgodi. Zdaj iz desne nekje svet. Ok. A, pa res iz desne svet. Dajmo jo malo bolj proti sebi, zato da ne bo sam tole se videl. Recimo, dam jo postavil, jo bom malo bliže meni. Jaz sem na minus 6, lučko bom postavil na minus 3. Pa je malo bolj proti meni. Ne? Pa kar je, tako se zdi, kot da je nekje v spodi, ali kaj, ne? Malo čuden. Ni treba, da imam samo eno lučko, lahko imam dve lučki. Dajmo še eno lučko na drugo stran. Bomo dali še eno lučko na drugo stran, recimo sem, pa dejmo jo tako, da bo recimo kjere barve, dejmo jo, da bo modre barve. Modra lučka, R, G, B. Pa še enkrat zračunamo. Vidimo, kaj se je narisalo. Nič. Zakaj pa se ni nič narisalo? Popolnoma modra svetloba sveti na ploskev, ki ni nič modra. Ta ploskev je v celoti rdeča in v celoti rumena. In nič modra. Kar pomeni, da modra barva ne vpliva na to ploskev. Če bi pa ploskev naredil belo, se bo pa nekaj videl. Kaj pa? Ne vem, poglejmo. Modra sveti z te strani, bela pa je zune. Aha, kaj pa, če je una drugo, ki je bela, ki je ta bela, ki si je bela, tukaj je bela, dajmo to spremeniti recimo zdaj v rdečo. R, G, B. Zdaj bo pa svetil z ene strani z modro, pa z druge strani z rdečo. Ok. Dobro, ampak to je komi prvi primer. Jaz jih imam 11 na zalogi. Gremo gledati, kaj je še. Drugi primer. Se ne spomnim, kaj je. Ne. Dajmo kar narisati, pa da vidimo, kaj se bo zgodilo. A, dve sem dal. No, pa pogledajmo, kaj, zakaj sta zdaj tukaj dve. Postavimo lučko, kamera je tam, kaj je bila, lučka je tam, kaj je bila, to je tista sfera odprej. Aha, še eno smo dali. Še eno kroglo smo naredili, pa druge barve. Nekako poanta je v tem, da se seveda sence vidijo. Zdaj pa lučka sveti s tem nekje in potem tale reč tukaj, ne, ima senco, ki je takole dol. Se pravi, lahko imam dve krogli. Jasno, zdaj, da jih imam lahko tudi 15. Dobar. Imam pa bolj komplicirane primere, tako da tukaj bom zašel zdaj čez te primere, da vidimo, kaj se z njimi dogaja. Kaj bomo pa zdaj naredili? Ne vem, spomnim se, ko sem to delal, poglejmo. Aha. Zdaj je pa ena unata rumena, dajmo se lahko primerjamo. Evo. Torej, ta je narejena iz česa, s česa bi rekel, da je ta le narejena. Ta je iz gume ali kaj. Ta pa ni, ne? Ta je pa z nečesa drugega narejena. Ta se pa zdaj svet, ki je ena balin krogla. Tukaj sem pa začel spreminjati material, iz katerega je narejena krogla. Ta je pa zdaj nekam sumljivo prozorna. To pa zgleda bolj kot mehurček in tukaj se tudi svetloba nekako se začela lomiti na teli. In tudi potem, če pogledate pozorno, če primerjam, ta senca tukaj je temnejša kot ta, ker gre neki svetlobe čez. No, da pogledamo, kako se te zadeve dela. Se pravi, barva je še zmeri rumena, ker če rdečo in zeleno zmešam, dobim rumeno. In potem imate tukaj razna določila. Eno izmed določil je, kako, tako imenem, finish. Se pravi, kako zgleda, s tem nadzorujete, zgleda ploskev bolj metalne barve, ali bolj gladka, ali ni to gladna, kako je difuzna. No in ena stvar, ki je tukaj, se imenuje Fong shading, Fong, tale parameter določa, kako zelo se
kako izgleda ta odsev. Pa bom to zdaj razložil, kakšna matematika je za tem, pa pol ne bom vse matematike razlagal, ker itak vse ne poznam, ampak da povem, kako izgleda zdaj ta matematika. Recimo, da imam normalno na ploskev in da pride tukaj noter upadni žarek takole noter. Potem se ta upadni žarek po odbojnem zakonu, kaj moram, tako od moram gledati, z enakim upadnim gre ven. Recimo, da je lučka tukaj. Tukaj je lučka. Evo, sveča sveti. In tukaj zdaj gori ena lučka. Kako bom zračunal svetlost te točke? Pogledati moram, pod kakšnim kotom vidim tole lučko in pogledam tale fi. Potem pa zračunam kosinus fi. Če je negativen, to pomeni, da je kot večje od 180 stopinj, to pomeni, da ta lučka sploh ne sveti tja gor, da je v resnici z druge strani, da sem na napačni strani ploskve. Če pa je to pozitivno število, mi pa določa intenziteto. Ko je kot nič, je kosinus ena in gledam direktno na to lučko. Ko je kot, kje pa mora biti, če je to nič, to pomeni, da sem pravo kotno stran od tega kota, da je tle kot 90 stopinj, to pomeni, da bo tam prišlo, da se nič ne dogaja. Ne? Se pravi, dobite neko takole plosko, takole dobite. Ne? Se pravi, če je kot nič, pol bo intenziteta ena, tle je kosinus bom narisal. Ne? Kako kosinus gleda? Ja, takole nekak. Ne? Okay. No in zdaj, če pa zračunam kosinus fi na neko potenco, recimo na tretjo potenco, kako pa zgleda kosinus fi na tretjo potenco? Tale kripček tukaj se mi bo spremenil, pa bo zgledal takole približno. Če pa zračunam kosinus fi na, ne vem, eno drugo potenco, bo pa večja, bo pa tako zgledal. To pa pomeni, da bo intenziteta večja sam tam, kjer je kot majhen. Pa bo pa zelo hitro proti ničli padla, ta dodatna intenziteta. Ta eksponent mi določa, a zadeva zgleda kot biljard krogla, ali zgleda kot kaj drugega. Ker mi določa, kako se odbija, kako se svetloba difuzno odbija od ploske. So še drugi modeli, ampak to je eden od modelov. Kar pomeni, da če jaz zdaj tale parametr tukaj spreminjam, bom dobival različne vrste biljard krogle. To je zdaj 3. No, zdaj pa naredimo 0,3. Mislim, da to zdaj ni točno eksponent. Eksponent 0,3, evo, ne? Pa ga je manj. Ne? Ja? Naredim 100, pa bo verjetno kaj čudenega. Ja? Potem pa lahko še določate, koliko je ta pikica velika. Pa mimo grede, zdaj se te pikice tukaj leže tlele nekaj, se vidim, da se že nekaj odbija, pa se svet. In zdaj je teh določil velik. Lahko jih določate, koliko je zadeva prosojna, lahko določate, kako se tole, kako zgledajo teli odboji od lučk, lahko zgledate, lahko dajete gor teksture, da zgleda, kot da je iz lesa, vse živo se da delati. To morate pa poleg gledati dokumentacijo, ker je, to je 100 možnosti in jih ne bi zdaj razlagal. Ampak je na voljo primerov, kolikor še pa še na internetu, tako da, ki jih enkrat najdete, jih hitro pogruntate, kaj je kaj. Primer, evo, da dokažem, da je to res. Recimo, da želite narisati kroglo, ki izgleda, kot da je lesena. Rečem wood, example, pa si enega od teh zmislim, pa vem, da tata prvi mogoče niti ni ta najboljši, ampak recimo, da evo, pigment, normal, bumps, fong, ena, finish, kjer tle piše wood. Wood, evo, tle je nek wood, pa ga skopiram, to je pri pigment moram zamenjati s tem, pa grem sem not, zamenjam, da ni več take barve, kot je bila, da vidimo, če deluje. Ne, seveda, da ne. To je tako, ne. Kaj pa prav, v vrstici 20 se ne znajde, kje je vrstica 20. Dark found, dark undeclared identifier. Aha, neke barve hoče vedeti, no, da vidimo, kjer je pa so, color. Veste kaj, da se ne bomo ukvarjali, bomo kar svoje barve dali. Bomo rekli, les je malo rdeče barve, pol je pa malo rumene barve les, pol na koncu je pa še malo črn. Ali pa dejmo, ne da ne bo čez črn, dejmo rdeč,
pa še veliko rumene, dajmo tako, da bo rjav. Se pravi, recimo malo rdeče, malo rumene, pa nič plave. Vse ne vem, kaj delam. Ne. Z interneta sem prekopiral, ne. Vidim, da teh barv ne mara, pa bom dal svoje noter. Nekaj se bo že zgodil. Evo, kaj nekaj se je zgodil. Fong je malo čuden. Fong stoje preveč, odločno preveč. Ja, jaz mislim, da če znate toliko pokazati dijakom, ne, bodo napadli to. Ne. Takoj zatem, ne, ki boste pustili. Ok, to je zdaj komi tretji primer. Kaj pa je četrti primer? Zdaj, to, da stvari stojijo takole v zraku, v luftu, ne, ni fajn. Mogoče bi bilo dobro, kakšna tla pa ne bo postaviti. In seveda to tudi povrej obvlada, da vidimo, kako smo tla bomo postavili, pa ne bo. Evo, tla so tukaj. Ravnina je, poveste normalo na ravnino, povem, to je ravnina, če je normala v smeri y, to pomeni, da je vodoravna ravnina, y je gor, ne, to je normala. S tem povem oddaljenost ravnine od izhodišča, glede na to, da jaz rišem kroglo v izhodišču, bi bilo dobro, da je ta ravnina pod kroglo, se pravi, mora biti malo dol, pa povem, kakšne barve je, pa sem si tle neko zeleno zmislil. Ne? Mal rdeče, polna zelena za eno, pa mal plave. Potem pa za nebo ima pa posebno določilo Sky Sphere, ki deluje tako, kot da smo zaprti v neskončno kroglo, ki ji dam barvo, ki je več ali manj modra in dobim to. In potem se tukaj sence dol mečejo in tukaj se stvari malo lomijo. Aha, mogoče lahko pogledamo tole, kako se tole lomi. Ne? Pri ta drugi sferi, hočem reči, da je prosojna. No, pri prosojnosti delam tako, da poleg R, G pa B komponent povem, še tole, tale reč pove, kako zelo prosojna je neka reč. Poskusimo. Nič pomeni, da ni prosojna. Ena pomeni, da je zelo prosojna. Popolnoma prosojna. Recimo, da imamo tako, da bo kar veliko prosojna. Tako. S tem določilom tukaj pa povem, da je notranjost steklena in potem tukaj so neki lomni količniki, na katere se ne spoznam preveč dobro, ampak vem, da če dam ena, se ne bo nič lomil. Potem bom dobil kroglo, ki ne lomi nobene svetlobe. Če dam več kot ena, potem bo zgledal tako, kot rune zelo debele leče, ki vam vse okrog obrne. Če zdaste manj kot ena, bo pa zgledal tako, kot rune, da je kozarc. Pa zdaj se je nekaj čudnega zgodil. Kaj sem napisal? 0,8. Kaj sem imel pa prej napisan? Zdaj lahko špilamo s temi točkami. To zdaj zelo čudno zgleda, če meni vprašate. Ok, to so bila zdaj tla. Kaj se da še drugega delati? Ja, da se postaviti tri krogle, a ne da? Ne? Verjetno. Aha, zdaj je teh slik zelo velikrat, ali koliko jih pa imam? Bom vse ukinil, pa še enkrat. Ja, da se postaviti tri krogle. Ja, kam sem jih pa postavil? Nač, tri krogle sem skopiral, ne? Verjetno, ne? No, ampak da ne bom skozi govoril taka pa taka krogla, take pa take barve. Povrej vam omogoča, da definirate nove objekte pa nove spremenljivke in tle si jaz definiram, moja krogla je to. Potem pa, če želim imeti tri krogle, rečem, imam objekt, kjer ga pa moja krogla, pa transliraj ga za tok. Pa še en objekt, moja krogla, pa transliraj ga za tok, pa še enega pa ga transliraj za tok. Lahko rečem tudi scale. Recimo pa ga scale za 2,5, pa bo ta zadnja krogla večja. Je večja. Lahko tudi vsem kroglam naenkrat spremenim barvo. Recimo, da imam te rumene dost. Rečem, rdeča pa modra. Kaj pa dobim, če rdeča pa modra skupi? Zmešam kot svetlobe. Kakšne barve bo? Neke vijolične bi mogli biti. Ne? Ja, tudi so. Zdaj, takoj, ko to vidite, imate idejo, da bi postavili 20 krogel ali pa 100 krogel. Zakaj bi postavili sam 3 krogle? 100 krogel pa ne bi na roke postavljali. Object, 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 object. To je seveda treba takoj prepričati ljudem, da bi tako delali. In vidite, bomo na skrivaj ručili ljudi še programirati.
Šesti primer, krogle, ampak zanko. Naredim si števec k je 1, dokler je k manjši od 20, postavi kroglo in jo transliraj za 2krat k, nič vejca, 3krat k. Za tak vektor jo transliraj, pa poveči k za 1. Pa imamo zankico, pa lahko naredimo zanko, v kateri imamo 20 krogel in gremo zračunati 20 krogel. Evo jih 20 krogel. Ah, to je zdaj dolgočasno, ne? Tem človek seveda dobi ideje, ne? To treba in se začne špilati, ne? K krat k, krat nič celih 1, ko pa vem, 3 krat k, krat k, to bo preveč, ne bo tukaj recimo nič celih 3. Pa so krogle malo drugač. Ne? Ja, če se jih da pa tako, se jih da pa verjetno tudi, ne vem, sinus, a dela sinus? 10 krat sinus pi. Glih včeraj so imeli naši študenti zuni tekmovanje iz deklamiranja decimalk števila pi. In to tako zgleda, da eden sedi, ponavad so stal, ampak zdaj sedi, sedi na stolu, takole, pa je gori 3,14, na začetku gre hitro, pa 5, 6, 8, 4. Pred sabo ima pa 3 v komisiji, un pa vsak na svojemu listu takole gleda, če je prav. To ni, to študenti sami prirejajo. Ne vem, kakšni so bili rezultati. Koliko? 1500? Ja, malo več. Kot 1500. Kdo? A je spet kak fizik zmagal? Ne, ne igral. A resno? Igralci z AGFRT-ja. No, evo, le, kaj bi še drugega hotel, kakor da igralci z AGFRT-ja k nam na faks hodijo. Da vidimo, če jih znamo narediti venček. Dajmo narediti venček. Okay? Se pravi, radi bi naredili tako, da se vidi tlele v daljavi nek takle krog iz krogel. No, pa dejmo. Se pravi, po x-u bomo imeli verjetno kosinus, a ne spodobi si, da je po kosinus po x-u, pa da ne bom pi pisal stokrat, bom rekel, to je 3,141592, da kdo več? 3, da kdo več? 6? No, meni se zdi, no. Torej, kosinus, kaj moram zdaj napisati? Evo, zdaj vas bom pa odjake spremenil. Kaj moram napisati, zato da bodo šle krogle v krogu? Kaj moram translirati enotsko kroglo, ko je k, ko imam k? K bo šel od nič do 20. Od 1 do 20. Odkot bo pa šel? Dajmo poskrbeti, da bo šel od nič do 19. Okay. Ja, verjetno je tukaj takole. Polni kot k deljeno z 20. A ne? Da bo šel enkrat v krog. Potem pa v y je pa sinus. Jaz tega še nisem probal, jaz tega doma nisem probal, zato prvič delam. Kam bomo pa to postavili? Ja, malo bolj stran moramo postaviti. Ne? Ja. Recimo v razdaljo 21 stran od mene. Kaj sem zdaj naredil? Probamo, ne? Aha, Boštjan že ustvarja naslednjo sliko, tlele v mislih, vidim. Errors. Float, function pi found instead. Aha, za pi že vemo. No, pa bomo pa rekli p. Zdaj se mi ne dal dokumentacijo gledati, kako se pi predela, pa sumam, da ga imamo. Glede, še posebej glede na to, da tale pi se je pobarval tako barvo, da se zdi, da je že narejen, ampak da zdaj pija nisem rabil, tako da ne bom zdaj gledal dokumentacijo. Kaj se je zgodilo? A, kdo bi vedel, da imamo večji zorni kot, pa da imamo se malo bolj stran odmakant. Manjši, ne, kaj je zdaj, bolj širokokotni objektiv hočemo imeti. Takole, da vidimo, a sem zdaj naredil teleskop, ali kaj sem zdaj naredil? Ja, tako. A, evo jih, pa malo so čudne, zakaj? Ja, zato, ker je tale zorni kot 120 zelo pretiran. Jaz se moram malo bolj stran odmakant, pa kot nazaj postaviti, pa se bo mogoče kaj videli. Ko? Kaj pa je zdaj? Kje so pa ostale krogle? Pod zemljo so, seveda. A? Ok. V redu. Kaj se da še narediti? Ogrlic. Ogrlic. Vse se da narediti. Ne? Ko boste to dijake učili, morate gledati. Glejte, trenutek je, en trenutek je zmeri, ki začnejo sami, ki rečejo, zdaj pa še ogrlico. Ne? Ta je pred 3 minutami v mislih začel delati, pa je neke komentarje. Ne?
zdaj imamo že na glas, dajmo grlico narediti. Ja, če bomo naredili grlico, potem se moramo naučiti tukaj delati neke take vrvice ali kaj vmes, ne? Pa bi morali dokumentacijo prebrati. Da se seveda narediti. Ne? Recimo, jaz zdaj vem, ne, da sodelujete. Ali pa, recimo, ne, vidva sodelujete, za ostale ne vem, kaj je. Ok, poglejmo. Ov, primer 07, kaj pa se tukaj zgodi? Ah, ja, naveličal sem se krogel, pa bi naredil tetraeder. Kako se pa naredi tetraeder? Ja, v računalniški grafiki računalničari strašansko radi vse ploskve triangulirajo. To pomeni, da jih razdelijo na majhne trikotnike. Vzamejo Boeing 767 in ga na majhne trikotnike razbijajo. Recimo tako je 20 tisoč trikotnikov za to, da se kaj vidi. Tista le slika, ki sem prej okazal, ki je moja študentka naredila, je iz, mislim, da je 11 tisoč trikotnikov tam noter bilo, zato da je vse lepo. No, mi bi naredili 4 trikotnike. A znamo povedati te 4 trikotnike, če vam rečem, dajte mi koordinate 4 oglišč, da bo tetraeder nastal iz njih. Ja, v ravnini XZ povemo enakostranični trikotnik. Pa je pa treba nekaj računati, ne? Neki Pitagorovi izreki so, pa višina enakostraničnih trikotnikov, take zabavne stvari iz osnovne šole. Super, vse bomo ponovili. Jaz vas ne bom s tem mučil, ne, sem preveč vljuden, ampak bom sam povedal, kaj pride. Ne? Torej, imamo, da vidimo, eno oglišče bomo postavili v nič. Ta drugega bomo v ena nič. Ta tretjega bomo z v ravnini ABC tvori enakostranični trikotnik v ravnini XZ. D je pa tam, kjer mora biti. Karkoli že zdaj to pomeni. Še malo treba vse iti Pitagoro, pa to zračuna. To sem recimo jaz včeraj računal v glavi in sem se ponavate ne dvakrat zmotil, preden je prav prišlo. Ni pa nujno v to glavi računati, lahko si na tablo narišete pravokotne trikotnike. No in zdaj naredim objekt tetraeder in kadar imam objekt sestavljen iz trikotnikov, uporabim tako imenovan ukaz mesh, kjer povem, kakšne trikotnike imam. In pa kar enostavno povem, kaj so njihova oglišča. A, B, C, A, B, D, B, C, D, C, D, C, A, D. Pa kakšne barve je? Rdeč je. Pa malo je prosojen, ne vem zakaj, zaradi lepšega. Kaj pa, če naredimo, da je bolj prosojen, kaj se bo pa pol videli? A ne bi mogel biti rdeč? To je prosojen trikotnik, prosojen tetraeder, skozi katerega se svet zelena trava. On je pa, ta je pa rdeče barve, kaj se bo pa zgodili? Ja, precej temno bo, ne? Če bi pa naredili, da je bolj zelen, bolj zelen, se bo pa verjetno drugače videl. A ga vidite? Jaz ga vidim. To je pa zdaj prosojen zelen tetraeder na zeleni travi. Dajmo ga malo povečati. Zeleno senco na zeleni travi, zelen tetraeder. Imeti en tetraeder je dolgočasno. Dajmo narediti tako, da jih bo velik. Kaj pa se da s tetraederom narediti? Koliko imam časa? Mal, ne? Sej, mislim, da gre sam do primer 8. Zdaj bom pa naredil, zdaj bom pa šel na Wikipedijo, pa bom našel lepo slikco. Aj to ta. Kaj je to? A poznate trikotnik srpinskega? Trikotnik srpinskega dobite tako, da zamete 3 trikotnike, pa jih tako zložite. Pa sad ga od teh zložite tako, pa sad ga od teh zložite tako. In to delate in potem imate neko limito. In če ste na faksu, začnete govoriti o kompaktnih množicah v polnometričnem prostoru, pa kako tvorijo verigo, torej njihov presek ne prazen, pa da je bil to en izrek pri topologiji. Pa vas si čist pisan gledajo, ker so pri programiranju 1 ali pa 2, pa njim ni jasno, zakaj to tako predavate. To zmer najbolj uživam, kaj to začnem delati pri programiranju 1. No, ampak to isto lahko naredimo s tetraedri. Lahko postavimo 3 tetraedre skup, pa enega na vrh. In ponavljamo, da vidimo, do kje pridemo. Ok, tle je moj tetraeder, tukaj je pa zdaj funkcija. Kakšna funkcija pa bo to? Oj, oj, ta bo pa rekurzivna. Glede na to, kako delamo, štejemo, koliko na kjeri stopni smo. Če smo na ničti stopni, bomo naredili tetraeder. Sicer bomo pa naredili
4 rekurzivno se bomo poklicali stopno za ena manj in bomo ustrezno premikali. Delali bomo neke translacije pa raztege. Se pravi, tukaj se zdaj geometrija na veliko ponavlja noter. Pa dajmo najprej narisati stopnjo nič, da vidimo, če se bo res tetraeder narisal. Pa se je res tetraeder narisal. Potem pa lahko narišem stopnjo 1. Pa so 3 tetraedre, 4 tetraedre. Eden drug, kle odzad je eden, ki se bolj slabo vidi, pa še ene gor na vrh. Kjero številko dam not? Po številu 2? Ti bi že kar takoj 7. 2. Až 3 bomo preskočili, 4 bomo preskočili, probimo 5. Ja, 5. 7, miš, da deluje 7. Evo, pa bomo še malo ponavljali aritmetiko. Koliko pa je tetraedrov, če smo stopnje 7? Vsakič jih je 4x, ne? Najprej je bil 1, potem so bili 4, potem so bili 4x4. Se pravi, na stopni 7 jih je 4x7. Koliko je 4x7? 4x7 je 2x14. Koliko je 2x14? Koliko je 2x10? 1024. 2x14? 2x15 je 8192, ja ni. A ni to tako, da to vsi vemo, da vidimo. Dobar. Ja, zdi se, kot da je konec, ampak ni, ne? Tle je naslednji primer. Da vidim, kaj pa je to. Ja, zdaj se pač očitno lahko igrate s tem, ne? Kaj pa je razlika? Nič ni razlike. A kdo vidi razliko? Sam više stopne, ta je stopne 6. Pa malo bolj odbliz je narisan. Itak mi zmanjkuje časa, tako da gremo hiter pogled, kaj je 10. Da, 10. To pa traja. Vedite, koliko časa traja. To je dobro znamenje, če toliko časa traja. To pomeni, da je to nekaj dobrega. V resnici ni nobenega razloga, zakaj bi začel s tetraedri. Lahko začnem s čem drugim, naprimer s frnikulami. To je pa zdaj malo težje izračunati. Tukaj imam pa zdaj frnikule, sfere, ki so steklene in je treba, zelo veliko loma je treba računati. Vsakeč, ko se žark zadane ob sfero, se del žarka odbije nazaj, del gre pa skozi sfero, kar pomeni, da bom nenadoma 2x več dela. In potem eden od teh žarkov spet pade na eno drugo sfero in zdaj se še on razdeli na 2. In lahko dobite hiter zelo velik žarkov. Zato je to zdaj malo tle časa trajalo. Dajmo narediti samo drugo stopno, da vidimo, kaj je to. Vidite, tukaj pa zdaj, jaz mislim, da ljudje zgubijo občutek, a je zdaj to prav ali ni prav. Jaz zdaj nimam pojma, a zdaj to prav ali ni prav. A so zdaj vse te sfere čisto tama na glavo obrnen. Nebo je spodi, zemlja zgori, ok, verjetno si to znam predstavljati, da je to neka leča, ampak tukaj noter, ker se vse divje odbija, pa ne vem. Tako da za zaključek bi rekel, jaz mislim, da se spodi, tako, če imate recimo dijake, ali pa če lahko se sami s tem igrate, seveda, ne, ampak če imate dijake, ki bi recimo, se vam zdi, da bi jim neka kombinacija računalništva pa matematike, da bi jih zanimala, če jim daste nekaj tazga v roke, moja izkušnja je tako, da je na začetku zmeri težko začeti, se to vemo vsi, kaj imamo nov program in novo zadevo, tudi za njih bo tako, ampak če jih njih treba preveč delač porint, malo jih morate porint, pa grejo sami naprej. In potem tisti, ki nazaj prinesejo, je zmeri zelo lepo videti. Tako da jaz bi se zahvalil za pozornost in predajam besedo naslednjemu Tomotu. Hvala. Hvala.